doživela v letu 17 več kot 5% rast, dosegli smo 517 milijonov konsolidirane posnate premije in s tem presegli tudi načrt. Čisti poslovni cilj je seveda na leto 16 bil nekoliko nižji, vendar je bil še vedno v okviru načrta. Tukaj seveda je glavni driver, kot rečeno, bilo zelo naporno škodno leto, tako na pozavarovalnici, kot tudi na zavarovalnici Sava v okviru slovenskega posla. Nekaj manjših škod se nam je pa tudi zgodilo na črnogorskem trgu oziroma na kosovskem trgu in pa na makedonskem trgu. Donosnost lastniškega kapitala je bila tudi v okviru strategije dosežena v višini 10,1% ROE, kar je seveda dobro odstotno točko slabše od leta poprej. Za vidika donosnosti naložb smo bili zaradi relativno še vedno nizkega obrestnega okolja in konzervativne investicijske politike smo dosegli 2% naložnost, donosnost, smo pa to kategorijo še bolj konzervativno planirali, tako da smo glede na načrt v bistvu presegli zadane cilje. Stanje kapitala je v letu 17 preseglo 300 milijonov evrov, končali smo leto na 316 milijonov evrov v smislu knjigovodskega kapitala. Čisti stroškovni količnik, to je tisti pomemben element, katerega sem poudaril na začetku, je na konsolidirani ravni padel glede na leto poprej za 1,3% točke in tukaj je seveda najbolj materialni učinek na zavarovalnici Sava glede načrta materializacije vseh sinergijskih projektov, ki smo si jih zadali ob združitvi zavarovalnic konec leta 2016. Čisti kombinirani količnik je bil višji glede na leto poprej in pa nekoliko višji tudi nad načrtom. Tukaj se seveda manifestirajo škode, o katerih sem govoril prej. Knjigovodska vrednost delnice je seveda posledično končala na 20,40 evra oziroma je doživela 8,5% rast. Kar zadeva našo bonitetno sliko, lahko z zadovoljstvom seveda ugotovimo, da smo v letu 17 dobili pozitivno srednjeročno napoved s strani agencije Standard & Poor's in ohranili seveda bonitetno oceno pri AM Bestu na A-. Ta pozitivna srednjeročna napoved nam je nekako dala elan in zagotovilo, da bomo ob še dodatnih ukrepih, ki so vezani na celoten profil, ko pridobivamo vsako leto mnenje bonitetnih agencij, se nadajamo seveda, da bomo v nekem srednjeročnem obdobju dobili tudi boljšo bonitetno oceno od Standard & Poor's-a. Najverjetneje pa potem lahko pričakujemo oziroma se bomo trudili, da bo AM Best sledil temu pozitivnemu trendu. Poudarki, posmata premija, kot rečeno, skupine Save Re je v letu 17 prvič presegla 500 milijonov evrov. V letu 17 smo v celoti poplačali podrejeni dolg v višini 24 milijonov evrov, tako da pozavarovalnica Sava nima podrejenih obveznosti, nima sekundarnih oblik kapitala, seveda pa nam razmira na trgu in pa naša bonitetna ocena omogočajo, da kadarkoli, če bi bilo potrebno, po relativno ugodnih pogojih najamemo nove podrejene obveznosti. Podpis pogodb za nakup dveh novih družb. Zelo pomembno se nam zdi, da smo smelo vstopili na makedonski trg pokojninskih zavarovanj in uspeli podpisati z Novo Ljubljansko banko, skupino Nova Ljubljanska banka, nakup te družbe. Druga zadeva je pa tudi za nas strateško pomembna, ker za skupino smo dobili slovensko asistenčno družbo z zelo močno mednarodno prisotnostjo, TBS Team 24 iz Maribora, kjer se nadejamo, da bomo seveda z know-howom, ki je v tej družbi, uspešno razvijali naše asistenčne produkte na vseh trgih, kjer smo prisotni z našimi direktnimi zavarovalnicami. Sava Re je, kot veste, skozi poletne aktivnosti z iztisnitvijo malih delničarjev postala 100% lastnica zavarovalnice Sava, tako da smo sedaj tudi v lastniškem smislu polno konsolidirali našo največjo odvisno družbo. Zdaj, za vidika dinamike smo prikazali malenko zdaljše časovno obdobje, kar zadeva gibanje posmatne premije po različnih segmentih in tukaj seveda lahko vidimo, da smo v zadnjih letih lepo rasli, nekoliko šibkejša rast je bila samo v letu 2016,
v letu 2017 pa, kot vidimo, že zelo, zelo dobra rast, o kateri sem prej govoril. In kar je pomembno poudariti, je seveda to, da smo glede na lansko leto praktično rasli na vseh segmentih, od pozavarovanja, premoženja Slovenije, premoženja tujina in pa življenje Slovenije in tujina. Vezano na načrt, smo tudi presegli načrte, razen nekoliko konzervativnejši, oziroma z vidika kosmate premije smo bili na pozavarovalnem portfelju. Tukaj smo pa zavestno bili zelo izbirčni pri izbiri poslov, kajti cene na pozavarovalnem trgu globalno so v letu 2017 bile še vedno relativno nizke, se pravi premijske stopnje, in zato seveda nismo hoteli preagresivno rasti na tem segmentu, saj se nadejamo, da bo zaradi velikih škod v letu 2017 tudi globalni pozavarovalni trg, kar se tiče premijskih stopenj, začel naraščati in to v letošnjem letu že počasi tudi opažamo. Kar zadeva še po državah, lahko pač ugotovimo, da smo seveda rastli na vseh trgih. Kar zadeva Slovenijo, smo rastli za 4,9% in to je seveda tudi najvišji ponder v naši konsolidirani premiji. 351,4 milijona evrov premije v Sloveniji. Lepo je poslovala tudi naša Sava pokojninska družba. Na Hrvaškem imamo, čeprav smo relativno majhni na trgu, zelo lepe rasti. Tukaj seveda velja predvsem poudariti našo zelo uspešno digitalno strategijo, internetno prodajo, trg na Hrvaškem, kar se tiče predvsem avtomobilskih zavarovanj, dosti bolj digitaliziran, če hočete, kot je recimo slovenski trg, kjer prevladujejo še vedno zelo tradicionalni prodajni kanali. Črna Gora, kjer smo seveda zelo zadovoljni tudi za samo dobičkonosnostjo podjetja, je rasla 6%, Makedonija, tudi tam smo zadovoljni tako s tržnimi deleži, kot tudi z nekimi performanci, je rasla za 4,4%, Kosovo, dve zavarovalnici, skupaj rasli za 13,5%, Srbija, dve zavarovalnici, skupaj rasli za podoben procent kot na Kosovo. Tako da globalno gledano pozavarovalna premija Save Re na svetovnih trgih, smo zrasli glede na leto poprej za slabe 4%, na 96,2 milijona evrov premije izvan skupine, se pravi gre za čisto konsolidirano premijo. Kot rečeno smo pa tukaj glede na naše načrte za leto 2017 bili malenkost pod planom, kar pa po našem mnenju ni nič narobe za vidika relativno nizkega cenovnega okolja globalno na pozavarovalnih trgih, kot sem rekel že prej. Mogoče še par besed okoli načrta 2018, katerega smo aktivno komunicirali že v decembru. Zdaj, z vidika strateških usmeritev seveda ostajamo v teh štirih segmentih zelo aktivni. V družbi in v skupini poteka mnogo projektov na vseh segmentih poslovanja, kjer se premikamo v smeri digitalizacije in tehnološke modernizacije poslovanja s ciljem postavitve stranke v središče. Tukaj tako na pozavarovanju, kot tudi na zavarovanju po vseh trgih, kot rečeno, imamo konkretne projekte, kjer skušamo nekako slediti trendom, ki se dogajajo na razvitih zahodnih trgih, kar se tiče zavarovalništva. Seveda ne opuščamo oziroma želimo še naprej rasti tudi z akvizicijami, s tem, da tukaj velja seveda poudariti, da poleg samih akvizicij v direktnem zavarovalni poslu si ogledujemo tudi nekatere druge tarče, ki nekako komplementarno bi lahko znotraj skupine Save Re dopolnjevale naš osnovni zavarovalni in pozavarovalni poslu. Iskanje priložnosti na okoljskih, trajnostnih, naložbenih projektih. Tukaj želimo za vidika investicijske politike nekoliko diverzificirati naš klasični investment grade portfelj v obveznice, ki seveda prevladuje v našem konsolidiranem portfelju. 85% našega portfelja konsolidirano gledamo v finančnih naložbi investment grade in v nekem manjšem obsegu, kot to dopušča alokacija našega kapitala za to področje, želimo investirati v specializirane sklade ali pa v kakšne druge projekte, ki so nekako bolj fokusirani v infrastrukturo, v trajnostne projekte, v projekte zelene energije in tako naprej. In pa seveda tisto, kar želimo kot management in kot družba nekako za svojimi dejanji, ne toliko besedami zagotavljati, je, da zapiramo vrzel med notranjo in tržno vrednostjo delnice. Kar zadeva te vrzeli, smo seveda komunicirali že nekako na podlagi vseh referenčnih vrednoten
ki je nekako bi teoretično gledano, glede na metodološke pristope, teoretično morala biti delnica, seveda pa, seveda pa je potrebno poudariti, da slovenski trg je takšen, kakršen je z vidika likvidnosti in pa percepcije vlagateljev. In v tem trenutku mislim, da vsaj kar se tiče relativno na buk, se cena delnice Save Re na Ljubljanski borzi giblje definitivno v pravi smeri. Seveda pa imamo ambicije, da z udejanjanjem naše ambiciozne strategije skušamo v bistvu nekako te delnice dati še dodatno podporo v percepciji sedanjih in pa tudi bodočih investitorjev v našo delnico. Kar zadeva v bistvu neke ključne gabarite, lahko vidimo, da na sami kosmati premiji ne planiramo tako zelo močne rasti, predvsem zato, ker je seveda slovenski trg, ki je naš največji trg v konsolidaciji, je že relativno strukturiran, razdeljen in naš pogled v tej smeri gre bolj na način, da smo čim bolj učinkoviti na tehničnem rezultatu, kar seveda tudi vidimo iz planiranih kombiniranih količnikov in da skušamo seveda še naprej ohranjati čim boljše škodne količnike, z vidika čistega stroškovnega količnika pa ambiciozno nadaljujemo načrt stroškovne racionalizacije in tukaj spet velja poudariti naše sinergijske projekte, kjer imamo tudi zelo jasno določene cilje v letu 18, kaj želimo vse doseči na ravni skupine oziroma zavarovalnice Sava za vidika sinergij, ki jih imamo še na voljo in jih želimo realizirati. Kar zadeva donosnost naložbenega portfelja, lahko vidite, da ne planiramo agresivne donosnosti. Naš fokus z vidika dobičkonosnosti je na core biznisu, na zavarovalno-tehničnem rezultatu in na stroškovno učinkovitosti. Glede na razmere na trgu, seveda ob reinvestiranju, je v tem trenutku še vedno aktualno zelo nizko obrestno okolje. Tukaj velja seveda poudariti, da smo glede na pričakovanja gibanja obrestnih mer in pa tudi sprememb denarne politike, če hočete, Evropske centralne banke, pozicionirali relativno konzervativno, tako z vidika zavzemanja kreditnih tveganj. Tukaj so seveda kor državne obveznice iz evroobmočja naš zelo pomemben segment v naložbenju. Hkrati smo z vidika dospelosti ali pa obrestne občutljivosti tudi pozicionirani relativno kratko in seveda z vidika tako obrestne občutljivosti kot tudi z vidika valutne občutljivosti nekako mečamo ali pa usklajujemo aktivno našo aktivo z našo pasivo, tako da tudi z vidika potencialnih šokov na obrestnem, valutnem ali pa kreditnem področju ne pričakujemo zaznavnih pretresov na našem planiranem rezultatu. Poslovni izid po obdavčitvi, predvsem za vidika, kot rečeno, planiranih boljših zavarovalno-tehničnih rezultatov in stroškovne učinkovitosti, planiramo zaznavno rast dobička v letu 2018. Seveda tukaj tudi moramo vzeti v obzir, da če je bilo leto 2017 škodno relativno slabo, to ne pomeni, da bo leto 2018 škodno dobro. V vsakem primeru pa imamo v bistvu pri naši aktivni retrocesivni zaščiti tudi neke potencijalne, maksimalne izgube zelo dobro pokrite. Tako da lahko ugotovimo, vsaj kar se tiče nas in seveda tudi nadzornega sveta, ki je potrdil letni poslovni načrt za decembru, da je rast dobička in pa planirani targeti dobička za leto 2018 relativno ambiciozni, seveda je pa od samega dobička potem odvisno, kakšna bo donosnost lastniškega kapitala. Tukaj seveda planiramo, da bo ta donosnost vsaj za odstotno točko boljša, kot je bila realizirana donosnost na kapital v letu 2017. Toliko mogoče za uvod, sedaj pa smo vam seveda z veseljem na voljo za vprašanje. Hvala lepa. Kakšne imate načrte stavbo na Baragovi 5? Mi smo v lanskem letu stavbo na Baragovi 5 prekvalificirali v naložbeno nepremičnino, v katerem imamo najemnika in seveda bomo na daljši rok skozi najemno pogodbo realizirali ustrezne donose na tej naložbeni nepremičnini. Zdaj na druge trge. Saj nisem slišal, da ste govorili o potencijalnih možnosti širitve. Lahko da to ni še zrelo.
konkretno me zanima, glede na to režijsko postavljenost, vidim, da je siva ali bela lisa Bosna, te belo preko Albanije, ne, na te regiji, pa če lahko imamo to. Lahko pokomentiramo toliko, da seveda se zavedamo, da na območju bivše Jugoslavije nismo prisotni v Bosni in Hercegovini, to pa seveda ne pomeni, da si ne ogledujemo različnih investicijskih priložnosti. Morate pa seveda tudi razumeti, da ko vrednotimo vstop na nek trg, nam je zelo pomembno tudi, kakšno je stanje na samem trgu, kakšna je regulacija na trgu, skladno z zakonodajo in regulativo tekmovati na zdravih osnovah, tako da tudi to je zelo pomemben faktor pri odločitvah. Kar se tiče Albanije, smo tudi imeli določene po izvedbe in aktivnosti, ampak v tem trenutku v bistvu še ne moramo napovedovati vstopa niti na bosanski, niti na albanski trg. Bi odgovor tudi v prvo vprašanje. Prosim. Čim, ker če razumem, je odgovor podoben, kot ste govorili za Bosno, kot si govorili. Ja, približno podoben. Da. Ja. Teta regulacija. Potencijal pa je? Potencijal je. Da, da men toplak večer. Tam pri Barakovi 5 oziroma pri nekdani stavbi ACK, to ste rekli, da boste donose naložbene ustvarili, to mislite iz vidika najemnine ali iz vidika prodaje? Iz vidika najemnine. Najemnine. Potem glede dividende ste že kaj razmišljali oziroma se usmerili, v katero smer, kolikšno višino boste predlagali, da je tukaj mogoče kje zapisano, pa nisem zdaj še uspel? Ne, glede dividende bomo pač seveda skozi skupščinski sklič šele po revidiranih rezultatih komunicirali z javnostjo, kar zadeva planirane dividende. Kaj pa trend bo kakšen? Glede na 0,80 znanstvega. Kar lahko potrdim je to, da ne bo negativno. Kaj pa glede akvizicij, zdaj je sicer bilo za Bosno pa za Albanijo vprašanje, ampak verjetno so še kakšni drugi trgi, tudi Slovenija morda kakšno drugo? Tisto, kar velja poudariti, je, da je strateško gledano za nas srbski in hrvaški trg seveda zelo pomemben in tam, v bistvu, če analizirate našo prisotnost na trgu, smo relativno majhni. Potencijal na hrvaškem trgu vidimo skozi v bistvu cross-border obvladovanje trga iz zavarovalnice Sava v Mariboru in tukaj mislim, da so rasti zelo, zelo ambiciozne. Si pa seveda ogledujemo relativno določene manjše zgodbe, ki je poskušali z manjšimi akvizicijami seveda krepiti našo prisotnost na trgu in podobno velja seveda tudi za Srbijo. V Srbiji smo tudi relativno slabo zastopani z vidika tržnega deleža, vidimo v Srbiji kar nekaj potencijala, regulatorno okolje je do neke mere dovolj stabilno, da smo lahko pri načrtovanju naše širitve malenkost bolj smeli in tudi potencijal trga vidimo kot zelo, zelo velik. Kako bi pa zavarovalnica Sava ocenili poslovanje njihova, mislim, ta zavarovalniški del, ki je pa tudi mali bolj? Če predam mogoče besedo Joštu, da malo pokomentiraš. Mi smo za leto 2017 zelo zadovoljni v dveh ključnih segmentih, ki smo si skupaj z vodstvom družbe zadali za leto 2017. Torej v enem delu rezultatsko, predsednik že omenil, smo kljub zelo zahtevnem škodnemu dogajanju, tudi z določenim podarkom na štajerskem koncu je bilo več kot, ker smo mi imamo veliko prisotnost, tako da nas je mogoče proporcionalno še nekoliko bolj udarilo to dogajanje kot kakšno drugo slovensko konkurenco, no, ker smo z drugimi aktivnostmi tekom leta pač uspel realizirati zastavljene planske cilje. Drug ugoden trend je bil pa pri, ki smo ga zelo načrtno spremljali in tudi planirali, da so ga to se pa zgodil pač na po združitvenih aktivnostih. Tukaj je pač zasluga vodstvo, da je to zelo smelo načrtovala in se lotila teh aktivnosti in jih je tudi uspešno realizirala v skladu s pričakovanji. Tukaj je bilo prva naša skrb skupna je bila, da obvladujemo tveganja, ki so prisotno v takih velikih združitev, sploh ob spremembi imena oziroma ob spremembi treh imen, tako velje bitno na Hrvaškem kot zavarovalnice Maribor in zavarovalnice Tilija. In to je več kot uspešno za nami. Največje tega ne bilo, da bi nam premija padala. Na srečo, oziroma ni bila sreča, nas je bilo en kup aktivnosti v zadi, ki so potrovali temu, da smo trend obrnili celo bolj optimistično v pozitivno smer, kot smo planirali. Hkrati smo pa tudi začeli z določenimi racionalizacijskimi ukrepi, zmanjševanje določenih stroškov, tako da smo tudi na tem področju uspeli
stabilizirati poslovanje in smo zelo zadovoljni, no, z tem prvim celim združenim letom poslovanja zavarovalnice Sava. Mogoče, da je Joško omenil srečo, to je za poudariti, ne, da je v bistvu celoten slovenski zavarovalni trg, ne, zaradi konjunkture in večje potrošnje v bistvu tudi zelo lepo rastlo v letu 17. Tako da v bistvu smo v tem kontekstu zajahali ta val, hkrati pa seveda tudi na stroškovni strani in na strani v bistvu donosnosti po polici naredili ogromno aktivnosti, da smo to tranzicijo ob združitvi relativno uspešno začeli. Te aktivnosti se pa seveda tudi dogajajo in se bodo dogajale v tem letu in v naslednjih letih. Počeljeno pri zaposlenih, da bi zdaj še samo, kaj se to, ker ste rekli, da sinergije ste iskali? Ključne sinergije so bile narejene na produktnem delu, torej smo združili produkte in ob širši bazi uspeli boljše analizirati naše produkte in smo tukaj generirali določene pozitivne finančne učinke. To je bil pač v prvem letu 2017 največji ponder. No, zaposlenih pa ni bilo? Je nekaj manj zaposlenih, na koncu leta smo pa tudi intenzivno zaposlovali na določenih področjih, ker je predsednik omenil, naš velik fokus je v smeri spremljanja sodobnih trendov, novih tehnologij in podobnega, tako da na tem področju ni bilo kakšnih večjih strukturnih racionalizacij. Tako da je pač zmanjšanje, kar je bilo naravnega, je bilo predvsem posledica določenih prekrivanj na prodajnih mestih širom Slovenije, ker ste bili tako Tilje kot zdravnica Maribor zelo močno prisotni. Tukaj je bilo pač največ nekih čist naravnih zgodb, nekaj je bilo upokojevanj, nismo šli pa v neke strukturne zahtevne spremembe. No. Tudi smo že v štartu ocenjevali, da to niti ne bo potrebno, ker smo pač neke trende že prej znali predvideti. No. Tako da v tem delu je bil nek efekt tudi, ki pa sploh v letu 2017 finančno ni še tako vključen, zato ker so bili še stroški povezani z združevanjem in usklajevanjem kolektivnih pogodb in vsega tudi večji, kot pa kakršni pozitivni efekti iz tega naslova. Določene pozitivne efekte, ki so tudi pomembni bili v letu 2017, so bili pa tudi na nivoju optimizacije nepremičnin, posledično zaradi združevanja lokalne prisotnosti smo tudi lahko optimizirali naše koriščenje nepremičnin, ko smo tudi tukaj nek pomemben pozitivni učinek že realizirali v letu 2017. Potem pa še razni drugi manjši efekti, kot so transakcijski stroški, stroški dokumentov, vse to se je pač racionalizirali. Veliko je pa tudi oportunitetnega prihranka, ker se zaradi stalno spreminjajoče in zahtevnejše zakonodaje na finančnem področju se zahtevajo pač nova poročanja, nove zaposlitve, skok z področja raznih analiz in modeliranja razno raznih tveganj, obvladovanja potem teh tveganj. In tukaj smo lahko z obstoječo ekipo, ki je bila združena v letu 2016, v bistvu zadostili tudi vsem novim zahtevam nadzornikov in smo tudi to pogledno pa zelo zadovoljeno, da smo to uspeli na tak način rešiti. To je bila tudi ena od stvari, ki je bila že v planu predvidena, da bo zelo pozitivno vplivala, no, po združitvi na naše skupno poslovanje. To še je sodilo v lansko leto, glede odpravnine, oziroma potem ste se nekako sporazumno, ste se dogovorili z gospodom Ganušičem, najprej sicer bilo je nadzornik celo krivno. Kolikšen, dobro, zdaj ne vem, verjetno, mogoče je celo napisano, no, poročili to bom videl, ko bom bolj detaljno pogledal, pa kolikšen je bila ta odpravnina oziroma ta strošek, koliko se je to poznalo mogoče tudi na poslovanju? Mi smo sklenili kot družba poravnavo s gospodom Ganušičem. Uh-huh. Iz tega naslova nimamo nobenih pravnih tveganj v bodoče. Vsebina sporazuma je pa seveda poslovna skrivnost, ki jo ne smemo razkrivati. Tako da ni poročilo nekaj? Eksplicitno mislim, da ne. Ni pa to zaznavno vplivalo na samo poslovanje po zavarovalnici Sava. Seveda je strošek, vendar generalno gledano, kot rečeno, z vidika same donosnosti in dobičkonosnosti je to nematerialna stvar. Spravo, če jaz prav razumem, poravnava ne bo
o prejemkih upravljal oziroma izgled o prejemkih upravljal moralo dobiti. Gospod Ivanušič, v letu 17 ni bil več predsednik uprave. Gledan, vi ko obrestnih mer me zanima, koliko del tega naložbenega portfelja imate z potržnih vrednostih vrednotenja, koliko je pa do dospelosti. E, to znam, oziroma, ali to je skrito. Točnega podatka vam ne. Upa razkrito. Seveda pa veste, da v bistvu v regulatornem okviru vizavi računovodskim standardom solventnost 2 praktično zahteva tržno vrednotenje kompletne aktive in kompletne pasive. Se pravi, če pride do dviga obrestnih mer, se vam bo to poznalo na zgubi v bojih pač sebe hvala. Krati pa tudi vpliva na nastanje rezervacije, ne? Tako da za LN vidika ne? Je v bistvu ta vpliv vseeno manjši. Ne? Če gledate zgolj aktivo, je seveda lahko vpliv zaznaven, ne? Ampak potem skozi IPI pa je seveda treba upoštevati, da obrestne mere visoke vplivajo tudi na stanje rezervacije.